Lepo zdrav, Slovenija. Moje ime je Tine. In jaz sem Monika. In tisti, ki redno spremljate našo oddajo in ste gledali zadnji del, veste, zakaj je Monika zraven Svetlane. Nažalost je zima in Svetlana je pristala v posteli, ne na zabaven način, ampak z angino. Ampak Monika je že eno oddajo delala, pa da vidimo, kak je bo šlo v prihodnje. Imamo goste take, da ti bodo olajšali delo? Ja, bojo. Bojo? Lahko jih pokličemo. Dajma jih, pridite. Pozdravljeni v Tine Time Showu, ponovno imamo nove goste, imamo tudi novo sovoditeljico, tokrat tako v črnem kot jaz tudi. Naša Monika, zato ima tako velike slušalke, ker je še producentka zraven, ne? Tak da veste, da opravlja dve nalogi. Boš dobila obe plačani? Ja, upam, da. Vse se je treba zmeniti. In novi gosti v našem studiu, gremo tu, kjer sta dva iz ene skupine. Skupina Imperij, z nami Julij in Peter. Povejte mi malo o vas, koliko vas je, kako dolgo že igrate, kaj igrate. Peter, začni ti. Bom jaz začel. Ok. Mislim, tale zasedba, bom rekel, najbolj stalna je štiričlanska. Igramo skupaj v tej zasedbi že od leta 2015. Uba. Drugače pa zasedba je še malenko starejša, ne, Julij? Ja. Kakšno leto. Glasbene skupine ste ko taki skregani moški pa ženske večkrat grejo na razen, ne? Pri vas v teh petih, štirih letih je prišlo že do... Se imamo kar radi. Se imate kar radi? Ja, tako je. Koliko vas je v skupini? Štirje. Štirje. Imate kako ženska? Tudi. Sem videl, ja, da je niste samo prepeljali, ja? Nažalost, ne bi bilo dobro za odajo. Ja, sem videl, da vedno rejmo ženske, da bo ga Monika sama tukaj. Ja, edina. Povej mi, Monika, je boljše, če si sama ženska? Imate rade, da ste same ali je boljše, če kakav studio? Jaz imam rada družbo. Imaš rada družbo, ne? In tukaj imamo družbo. Dajmo pogledati, kako skupina Imperij zgleda v akciji. In ko dotik ti misli zmede, začne peta. Ja, kar trgamo. Je bila to vaša v video? Je, ne, sem jo prav videl. Ja. Kaj pa ona dela drugače? Ona drugače uči klavir. Aha, klavijature, točno, ja. Drugače igra klavir, klavijature, ampak drugače profesionalno se pokvarja z učenjem klavirja, z glasbeni šoli. Imamo samo akademsko, v bistvu v Sloveniji je težko rata, če ne hojiš tudi v šole glasbenik, ne? Nimamo dosti neizobraženih, ali imamo? Vidva to bolj poznata. Pa mislim, da smo kar dobra kombinacija enih in drugih, pa načeloma se kar v redu razumemo, pa moje eni in drugi. Se je v redu. Kaj pa s ženskami, se je v redu ali prihaja do kakih tren? Je kar v redu, drži ravnoteže. Drži ravnoteže, ne? Malo se bolj potrudimo. Da smo kar fajn. In na moje levi, moj kolega Radijec, Samir, pozdravljen. Pozdravljeni. V naši družbi, zdaj Radijci smo tako, da ne moramo samo ene službe imeti, ne? Ti si tudi multitasker. Ampak tudi z raznimi projekti se ukvarjaš. Povedal si mi tudi z eno zgodbo, ki je pred časom raznela Slovenijo. V Krisa si se zelo močno vključil in tudi čutil z njim. Povej mi malo o tem, kako je bilo. Je v bistvu dejansko smo bolj na osebni ravni. Jaz poznam njegovo mamo. Ne? Mama je bila moja sodelavka v prejšnjih časih, ko sem delal še v banki. Tako da smo v banki delali, radici nekoč, pa smo pol ugotovili, da pred naro nismo radi. Tam, kjer je denar, tam moraš biti. Sedička ostala. Točno tako. Ja. V glavnem in potem se je nekako zgodba razvila, ko sem jo srečil s Krisom, mi je povedala tudi, zakaj se gre in kje je tista največja težava. To je bilo še pred Sofamo, tako, pred Sofamo, to je bilo nekako junija to leto. Tako da so se v bistvu potem malo pogovarjali o tem in imela kar veliko skrb o tem, kako bo zvrala tako veliko vsoto denarja. Ne? To je ne veliko, ogromno. Ne? Ogromno. Tako da je bila malo obupana, ampak takrat sem jo že nekako potrpljal po rami, pa sem rekel, da sem siguren in prepričan o to, da, je, da ima Slovenija, da premore nekako s temi dobrimi ljudmi. Ne imamo jih, ne? Čeprav se radi pluvamo, ampak ko pa je treba skupaj, tudi v športu vidimo. Ne? Pa takrat stopimo skupaj. Ne? Takrat stopimo skupaj nekako. Tako, ne? In tako, tu tako. Smo res stopili skupaj. Ne? Koliko se je na koncu nabralo? Se mi dela skoraj 4 milijone, če se ne motim. Skoraj enkrat toliko. 3 milijone 700, ne? Kar je gromozanska, vesoljska cifra. Ne? In, treba vedeti, da so navadni ljudje dali ta denar, ne? Kar tako. Pomeni, da niso dali po 10 tisoče, ampak je to ogromna skupina ljudi. Ne?
Ja, si pričakoval tak odziv? V bistvu, to, da bomo zbrali sredstva nekako sem, nisem pa pričakoval tega, da bo to tako hitro. Ne? Mm-hmm. To je bilo v manj kot tednu dni, se mi zdi, okoli 5 dni je trajalo, da smo zbrali ta sredstva. V bistvu, za vsega skupaj nekako, ko smo dobili to informacijo, tudi ker pač sem tudi novinar, ko sem dobil to informacijo, pač mi je bilo kar uno, wow, ne. Ja, jaz tudi nisem mogel verjeti, kak je gor šlo non-stop, iz dneva v dan smo bili v tako milijonskih zneskih. Ja. Sta spremljala te zgodbe? Ja, absolutno. Čeprav ta naslednja zgodba, ki je bila, ne, z tista društvo Maus, ali kaj je, ne? Ja, se je pa obrnila malo. To pa potem ti jih malo podreza upanje v ljudi spet, ne? Ne, to moram spluvati, to, ker sem si rekel, da slejko prej bom spluval, daj, ne. Dajte krast navadnim ljudem, ne pa otrokom, pa bogatim. Ampak dobro, gremo dalje. Spoznali smo naše goste. Monika, zdaj si ti na vrsti, ja, da nam poveš, kaj bomo delali, ker mi ne vemo. Zdaj bomo naredili en kratek predah. A, točno, vedel sem, da sem skoraj pozabil na predah. Evo, predah si pravilno napovedala, ja, zdaj pa napove pravilno še, kaj nas čaka. Ok, zdaj se bomo igrali prvo igrico, to je še nikoli nisem. Jaz bom povedala, česar še nikoli nisem naredila, vi boste pa pol odgovarjali na svoje tablice, a to ste naredili ali niste. Okay. Poznamo to igrico, ne? Poznamo. Smo kaj v življenju naredili takega ali smo bili tako ful pridni, da bomo vsi samo napisali nisem? Nikoli nismo bili pridni, to pomeni, da zna biti fajn. Monika Svetlana imela vredo vprašanja. Monika, ja, da vidimo, si bila tudi tako malo divja kot Svetlana, ona ni nič še naredila. Ja, tudi jaz, bolj malo. ti bolj, bolj malo? A, zgledaš tako. Ne si imaš nekaj. Evo. Za sobo. Tako. Vprašanja so splošna, ker moramo ljudi spoznati kot človeške osebe. In Monika, ja, bo povedala takoj, kaj bomo spoznali človeškega najprej. Ok, nikoli še nisem bila v trgovini za odrasle. A, smo bili kdaj v sex shopu. Jaz moram reči, da v mojih cajtih jih niti ni bilo nekak, da niti nisem mogel iti v njih. Zdaj pa jih imamo, zdaj pa jih nekak največ rabim. Toliko, tako da lih ono obdobje sem zamudil. Peter, povej mi, ti kot najdlje, ne, aj, ti Juli, ker si že napisal. Ja. Si bil? A, če sem jaz bil? Moraš na, ja, seveda, kaj ti misliš, da ugibam. Monika te je že povedala, da ni bila, zdaj moraš ti napisati, če si kdaj. Samir, si že odgovoril? Ja, jaz sem odgovoril, si, ja. Si, ajde, ja, kaj, ja, si iskal, ja, in kdo te je poslal kaj njega? Kaj sem iskal? Bombončke. Bombončke? Ja, so take bombončke, ki so v bistvu se jih ženska oblečeno. To mi moraš malo več pokrivati, da imaš neke dobre ideje, kaj si. Sklepam, da si jih obleče, da jih ti potem dol poješ, tako ne? Je, tako je, ne? Dobro je, da ne ješ prej, ne? Zato čim prej poješ, da potem prideš hitro na akcijo. Pa kak je, ko greš notri, si imel kakšno tremo ali? Ne, treme ni, ne. Se si z razlogom tam, ne. V bistvu, tak občutek je čist navadno, ko bi prišel navadno trgovino po 10 salame. Samo da pa, ja, nekaj za jesti si kupil, tako da je res. Tako je, tako je. Ajde, Juli, zdaj si se že odločil, si bil kdaj v sex shopu ali ne? Pa seveda. Si? Kaj si šel iskat? To pa ne vem, če bi povedal. Ne, povedal. To je pa skrivnost. To je skrivnost. Kaj te kupujemo, moški, v vseh šopih? Moramo spod, ja, razen za kaka, to te hlačke, jedilne, ne, pa tak. Za nas nekak ni nekih pripomočkov, jedilne, ja, ne. Imamo kaj za moške. Peter, ti si bil kdaj? Moj odgovor je, nisem iskren. Nisi iskren. Nikoli nisi nič robil. Vedno sem bil dovolj sam. Se zdravi, tako da ti hvala to povedati. Kaj pa drugače, ko je treba iti kondome kupiti, pa kaj takega? Imamo zadržke pri tem? Ali pa za tampone, za ženo, ali pa punco. Tu ponavadi gremo na kakšne črpalke, pa rečemo, da ni za nas, ampak da je za kolega, ne? Tako, ker on ne upa, ne? Za prijatelja. Za prijatelja. Ja, če mislite, da je sramotno kupovati kondome, jih probajte vrniti. Pol bote še ne videli, kaj je hodič, ja. Super, ajde, Monika, okay, gremo iz kondomov v kaj. Nikoli nisem obtičala v dvigalu. A, smo se kdaj ustavili v liftu. Jaz sem se in pol mi en rekel, pa ne, valjda, če si v liftu zaprt, ne, nekaj moraš iti, ne, te sem pač v kot lulat, ne. In kaj so mi rekli, pa dobro, ka lahko komaj 10 minut smo zaprti. Tako da jaz sem hitro šel kot lulet. Sicer pa jaz ponavadi, če se v dvigalu vedno naj ponavadi, če sem z večjimi v dvigalu, jim rečem, verjetno se sprašujete, zakaj smo se tukaj zbrali, pa je pol vedno neugodno do četrtega. Peter, povej mi, si kdaj obtičal v dvigalu, si imel kako tako izkušnjo? Zelo kratko trajno. Povej mi, je klaustrofobično, ne? Pa ne, niti ni bilo tako, da nimam nekih problemov s tem. Si obtičal med nadstropi ali? Ne, v bistvu, da sem po mojo gliho nadstropje ostal. Ne. Aha, ker jaz sem že gledal ene 2-3 videe, ko so med nadstropje ostali, pa je potem polovica človeka samo vun prišla, tako da
Kako so se vun, ja. Spravljali so se vun, pa se je dvigalo odločilo delati. Ja? Tako da to je lahko zelo klaustrofobično. Pustimo te prizore. A, ti si tudi obtičal, kaj smo vsi že obtičali. Jaz sem pa vstal kar malo dal. Debelo uro pa pol. Ne? O, to pa te že začne malo stiskati. In točno, kot si povedal, med tretjim pa četrtim nadstropjem vmes, potem nas je pa gasilska brigada Ljubljana prišla rešiti. Kak so vas rešili, da je dvigalo? Tudi hišnik ni mogel nič narediti. In ste morali lezti? To je bilo leta nazaj. Ja, ven smo lezli. Uno steklo so nekako tiste lajšte ven. Povedi, ko si na polovici z glavo zunaj, te stisne, kaj če se ta hodi zdaj? Ja, malo je bilo neprijetno, ker nas je bilo v dvigalu opet in pol... Malo že začne, malo škrbe diha. Ne more neha delati, ne? Ja, ne je polno. Prebavne motnje. Ne, to ni bilo, ne, ampak je bilo tako malo. Ni bilo ni fajn. Samir, ti? Jaz sem. Si in je bilo kritično? Kritično je bilo pa čisto zato, ker je to zelo sramotno, da je tam tudi nehal delovati dvigalo. Zakaj? To je ljubljanski UKC. Ja. To skoraj ne bi smelo nehati, ne? Zdaj tako nekako, tukaj bi lahko skritiziral malo, ne? Ker tam jaz mislim, da je 8 dvigal, če se ne motim, in včasih ta dvigala res nekako rešuje življenja, ne? Sploh zato, če se pacijenta prevaža. Mali borski muka, se vedno delajo dvigala, ker sem večkrat tam na tiskovkah, ne? V Ljubljani zgledali, kaj vam je? Tiste dvigala so po moje še od leta, ko bi še Tito živ, ne? Pravi, od samega začetka. Tako, kak se gre celi dnar v Ljubljano, Pigola? Jaz mislim, da je skrajni čas, da zamenjajo vsa tista dvigala in jih nekako obnovijo ali pa dajo nova, ker je katastrofalno za tisto. No. Ja, Mariborski UKC 220 let praznuje ta teden, tako da upam, da imate nova dvigala. Vse je to, če me rabu zdaj kaj prekratki. Pozivamo vse odgovorne, da se to v bistvu čim prej zrihta. Ne? Evo, nekaj mu rešli v te oddajo. Prvo, dvigala v UKC-u. Ljubljanskem. Ljubljanskem, ja. Ajde, eno vprašanje ali reklamo. Eno vprašanje ali reklamo? Povej. Eno vprašanje reklame, pa pol vprašanje. Toto je dobro, počakajte na njega. Tako reklame smo preživeli, kot jih preživimo vedno in sedaj je čas samo še za zanimivo vprašanje in pa vice seveda, da vidimo, kaj so nam pripravili tokrat. Monika, kaj še imaš za naše goste? Zadnja trditev, nikoli nisem izdala najboljše prijateljice. Aha, ali prijatelja. Kaki prijatelji smo in zakaj izdajamo prijatelje, če jih izdajamo? Jaz moram reči, da v Mariboru imamo to pošlihtano, ne? To bro code drži 100 na uro, nihče mi ni nikoli v zelje skakal. Vsaka čast, moji kolegi, koliko vas je. Samir, povej mi, si kdaj izdal prijatelja? Kakor bi jaz vedel, nikoli. Zdaj, mogoče se je kdaj kaj zgodilo, da nisem vedel, pa... Je tebe kdo izdal? Ja, ampak ni bilo spet toliko strašno, recimo. Ne? Kaj pa je bila priložnost, kje ponavadi izdamo prijatelje? Gremo za denar ali za ženske, ki nam poči film? Ja, ponavadi se vse pri denarju začne in konča, ne? Kje se je pa pri meni pa ni bilo nič takega, v bistvu je bila ena taka zabavna zadeva, ki sem jo v bistvu rekel, ne bi jo tudi zdaj povedal, ne, ker je v bistvu tako narodna, da se je ne upam niti povedati. Ne rabiš imen, gledaj, te zdaj moraš, če je bila v bistvu gre za me in je pol on to povedal nekomu, ki ne bi smel in ta je bila moja simpatija, tako da v bistvu... Ja, glih simpatijo je našo, to pomeni, da je bila skupna simpatija, ne, ne, iskra. Grozna, vedno ženske. Ti, Juli, povej mi. Ne, ne. Jaz pravim, ti si tudi moja generacija, tu ne izdajamo, koji tak, ne? Mislim, da se to kar ne dela, no, da ni glih. Vem, skupina tu deluje, nič se ne razhajate, 5 let že skupaj, tako da... Ne, moram potrkati, kam lahko potrkam? Na tablo. Ne, za enkrat v redu. Hvala Peter, bo. Tebe so kaj razjezili? Tudi nikoli? Jaz mislim, da nikoli, če pa se kdo ne strinja, pa zdaj, ko vsi vejo SMS. Kak račune izdajate? Preko skupnega SP ali imate vsak posebej? Ker tu se znate hitro skregati. Kot band. Kot band skupaj. Ja, smo toliko pušteni, da nijamo s tem težav. Ni, ker tu se ponavadi zaključi, ne, ko so štirje, pa jaz mislim, da nek tak fair play pa res mora biti, no, pa neko, to so res take stvari, če ni, pol pa če razpadeš, pa neko zaupanje mora biti, ne, če tega ni, pa... Rad imam ljudi, ki zaupajo, ti mi kar zaupaj, ja, še posebej pred narod. Pa nico ne vem, če ti bova zaupala, ne, kje so mi v blas perati. Je pa res, da tudi nari so taki v igri, ne, da boli. Ja, ja čujče, gledajče se. Zdaj, kot glasbena slupina v Sloveniji niste zaradi nara skregali, pol se ne ote nikoli, ja, ker več ne. Skoraj ne moraš zaslužiti. Ja, razen, če na radio delaš, ne? Ja. Aha, pustite vi to. Monika,
To je igrica, smo mislili, da smo zaključili. Povedla, kaj imamo zdaj? Zdaj bomo pa nadaljevali z vici. Vsak pove en vic, ostali pa ocenjujete od 1 do 10, ocene pa zapišete na tabelco. Ajde, vice imamo radi, ker vedno kaj novega zvemo. Zdaj ponavadi jaz začnem, da se vi malo mentalno pripravite. Samo ne vem še kjerega. Aha, ne vem, če sem tega že povedal, ne, ti me ustavi, če sem ga. Okay. Pridem v trgovino, lepo, prazna, čisto. Samo en tam sedi za šaltrom. Že dobran, ste odprti sploh, ne? Ja, smo odprti, sva, pridite, ne, kar naprej. Kaj rabite, ne? Rekel, nič, rabim, kaj te, dajte mi toto pečenko, pa tak, nekoliko stane, ne? Ta pečenka je 10 centov, ne? Pa jo, kaj narobe z njo? Ne, ne. Dobro, dajte, ne? Koliko pa toti, kaj jaz vem, ne? Hlebec kruha? 2 centa, ne? Oj, našteva tak, nič ne stane več kot 17 centov, ne? Oj, pokupi pol trgovine, lepo si da. Reče, prostite, moram vas vprašati, ne? Kak si lahko privoščite sploh to, ne? Kak vam trgovina gre? Ste vi lastnik, ne? Ne, ne, nisem lastnik, ne? Lastnik je gori z mojo ženo in dela točno to z njo, kaj jaz delam z njegovim poslom. Mislim pa, da sem tudi že čula. Sem ga že čula, pa če mi je tako luškan, ne? Ker tako se maščujemo, ko smo bili glih pri brokovdu, veš, ne? In z mojo ženo, jeba ču ja tebi posao. Tak, zdaj smo povedli prvega, da smo brejili, kdo bi rad prvega povedal? Peter, ti mi izgledaš tako, da ma kome čakaš. Da kome čakaš? Ajde, kaj se nam pripravo? Ne, jaz imam enega običajno za take priložnosti, ono, hranim ga v posebni škatelci. To je najboljše, vedno. Ko ga imaš vedno, ta je dobro. Ko ga imam vedno, ne, tisto, da ne izpadem, ono, zamorjen in tako naprej, ne, če vse zatrukira, tega vedno znam. Ajde, okay. Zatrukiralo je, povej vic. No, se pravi, okej, okay. Ta vic govori o nogometašovem sinu, ne. Se pride sinek domov iz zadnjega šolskega dneva, bomo rekel. In seveda oče se tako popravi, ne, po konci postavi in reče, no sine, kako je kaj šlo v letošnji sezoni in kakšni so obeti za naslednjo? Pa reče sinek, ati, odlično, pogodba s 5. razredom je podaljšana. Če bi v šoli tako bilo, ker tam, če podaljšaš pogodbo, dobiš nekaj milijonov, ne? Tu pa v fuzbalu, pa če te odpustijo, dobiš nekaj milijonov, ne? Tak... Ja, odpravnine so tukaj, ne? Lepa, je raje imamo troke nogometašev, ko žene nogometašev, tako da super. Ocene za Petra? Od 1 do 10 dajmo. Od 1 do 10. Ja, ja. Je že nehigienično, če mu ne damo 10. Dajmo 10, ne? A, 9, dobro, dobro. Imamo še. Čisto to, ker si ga slišal že. A, si ga že slišal, jaz ga pa še nisem potega. To ti bi bil dober. Ajde, Samir, če si ga že slišal, pomeni, da jih poznaš ogromno, kar pomeni, da boš zdaj presenetil z enim odličnim. Jaz sem sicer tak iz teh bolj južnjaških vod, ne, tam je v bistvu nekako tam humor. Tam prihajajo daleč najboljši vici. Ja, daleč najboljši vici in seveda glavni akter vseh južnjaških vicev je Mujo, ne. No, in Haso, po ne vem kakšnem... pokar tak, ne, dalim nič. Mujo, Fata in Haso, ne, in Suljo tudi včasih se najde. No, ko smo že, je Mujo po ne vem kakšnem ključu postal vojni heroj v Vietnamu, ne. Opala, in... v Vietnamu. Pride nazaj. Mujo po celom svetu bio. Pride nazaj v Bosno in predsednik Bosne mu reče, vi ste zdaj narodni heroj, ne, kaj želite od nas, kaj lahko vam država da, ne. Pravi, lejte, od mojega korenjaka od vrha pa do mošničkov, ne, zmerite in vsak centimeter mi date 1 evro, ne. Mošnički so jajca, seveda. Ja, ja, ja. Ja. Pa pravi predsednik, dobro, pač ni te bosanci, kaj bo tistih 32 evrov, ne. Dajmo to toketno, pač, ne. Pač dajte mu, ne. Pa začnejo meriti, ne. Pa pride do trenutka, ko je treba do jajc, ne. Pa tam ni nikjer, ne, nič ni tam, ne. Prav, pa gleda, Mujo, pa dober, kje pa imaš ti jajca, ne. V Vietnamu. Dolgoketno bomo imeli, ne? No, je kona, ko se učijo... Pa je šel proračun, ne? Ko uči pol plavat sina Mujo, ne? Pa mu žena reče, ne, pa daj, kaj... Tak se ne, on nikoli naučil plavat, vsaj ketno mu daj dol, ne? Da no, vedno dol potonu, ne? Ocene, prosim, lepo. Za našega Mujota. Mujo vedno visoke ocene dobi. Vedno. Juli, vidim že, desetki, samo zdaj si zezno, ker je prehitel tvojega. Jaz mislim, da kar desetka za iznajdljivost akterja in tudi za vicka, kaj nisem še slišal. Tako verižico bi jaz tudi imel, jako bi do Vietnama segla, lepo bi jo rezal vsaki mesec. Juli, kaj se nam... Ne bi treba veliko rezati. Ne, wow, čuđe, bi do Vietnama. Jaz to vem, jaz sem zalogovnik tako. Si zalogovnik za vice? Pohen, pa ne pohen, pa tako, ne. Bolj se treba spomniti, ga, ne, tisto je nič, ne. Če treba spomniti, se, mislim, zdaj to že ni vic, ne, to je že bolj komedija, ne, to. Kar? Honorarno sem včasih lepo nalepke v znanem distributerju banan.
O, to temo, kaj tudi futbal rad igra? Ja, tudi, ja. Ne, pa ne vem, če se to smeji propagirati. Pa, propagira, banane jemo vsi. Mislim, da si glih zadnjič prebral, da Walmart največ kaj proda so banane od vsega drugega, tako da so veš, že popularne. Sicer Peter je bil moj asistent, ne. Od začetka, ko sem prišel, ko sem bil vajenc, ne. Kaj to res lepijo gor ljudje še vedno tudi naredke, ja, veš, na tudi banane? Tako kot čas na pošti, ne. Ni bilo gobice, si bil na jezdih, pa na vsako bananco, ne. In pol, ker mi Pero aktiviral, da sem napredval, ne, tako po enih treh mesecih sem dobil gobico. Opala, nisi rabil svoje sline več. So gospe leple, gospod, to je še kaj, ne. Ti daj meni svojo banano, pa res si to gobico. Ja, samo veš, pol sem pa spet napredval, ne, ker mi Pero zrihtil, ne. Zdaj ne vem, če veš, ampak pa tele banane pridejo popolnoma zelene, ne. Ravne, ne? Ravne, to je največja forma. Ravne, in potem, seveda... Proti soncu se obračajo. Ja, ne, pol me pero zritil, sem šel na termično obdelavo, ne. Potem jih daješ pa na ror in potem na ror tam in kriviš banane, ne. To, dokler pač ne napreduješ, to vse traja. Ki te imate se cajt pol s fuzbalom še ukvarja, če že taki problem, da banano v supermarket spraviš? Ja, veš, največji problem, pol je to termično, jih je treba obdelati, pa zakriviti, ne, potem pa v vrečke zapakirati in tako naprej. To nisem postopek, je ful zakompliciran. Verjamem, še posebej za banane, zdaj pa vse na en vic poveš. Ta zgodbica je bila dobra, samo ocenite, veta kak. Enega. Ja, vic. Lahko greš v Janeska, lahko greš v Mulata. Dobro, ne, ostav... Policaj, šoferja, ne, pa pravi, kaj pa imate vi vzati v tovornjaku? Jo, gospod policist, cel kamion polhan kondomov, ne. Pravi, lepo življenje imajo. Dajte odprti tale kason, ne, gre policist odzati, odpre šofer vrata, pravi, ja, Madonna, jaz vidim tle cel tovornjak polhan žensk, nosečih žensk, pravi, šofer v Jezus Marija, ampak tole so reklamacije danes, pa sem pozabil. Ja, samo kaj često tim reklamacijami, ne, izkoristiti je ne, moraš, ne. Pak je sicer po angliško, kakšna je razlika med žarnico pa nosečo žensko, ne? You can unscrew a light bulb. You cannot unscrew a woman. Odlično, ocene za Julija. Bomo imeli kar tri zmagovalce, dva zmagovalca pa enega zgubljenca, da vidim. Ja. Ena devetka je pokvarila. Ja, Samir je Julija potunka. No, evo, in imamo dva zmagovalca, super, bravo. No, evo, v bistvu sem jaz ustal brez, ne, ker sem dobil eno devetko. Ja, ja to sem mislil, dva zmagovalca, ker mislim, da sem tebi rekel, da si zmagovalec. Ne, ne, Juli pa Samir. Kaj mora pol še ena odločilna, kaj metel, kaj? Še dvoboj. Lahko pa se probata majstorico. Majstorico. Maš kakega za majstorico? Ma še enega, ja. No, povej mi ga. Ti vedno govoriš, rad govoriš, da si že star, ne, da si skoraj že v penziji, ne? Skoraj že. No, pa se ponavadi penzionisti, ne, radi spijete kakšno kavico v najljubšem lokalu, ne, zjutraj ponavadi, ne. In tako dva penzionista pijeta kavico, ne, in pride ena ženska, ne, taka res nafurana ženska, lepa, ne, seksi, cep, cep, ne, in je pade torbice, ne, ona zgrabi tisto torbico in pravi en drugmo, kako bi jo, ne, pa se ona dvigne pa reče, veste kaj? Ima kdo odvajal ful lignarja? A kdo dober avtovoz? A ima kdo odvajal 25 v klačah? No, pol se nima tega pogovarjati. Prav lej, punca moja. V mojih 40-ih letih dela sem dost našparil, tako da denarja imam. Avto imam tudi ful v redu, ker mi ponavadi penzionisti imamo ful dober avto, sploh v Sloveniji. Ampak stara moja. Ford Fiesta se ne strinja. Ampak stara moja, zate 5 cm pa nam rezal. Obala! To morate vedeti o penzionistih pred penzijo. Ja, treba nam je rezati, če hočemo na 20. No, to bi pa je bil za desetko. Dišno, Pero mu boš vrnil. Imaš še kaj? Ne, samo enega imaš onega, vedno na lageru. Nima srca. Samir je zmagovalec. Je tak, Monika? Ja. In kaj sledi? Sledi kratek predah. Kak Monika vse ve, super. Kratek. In že smo nazaj v našem studiju, kjer se bomo sedaj ukvarjali malo z slovensko literaturo oziroma poezijo, ne prozo. In sicer bomo ugibali znane slovenske pesmi, ki smo jih prevedli. Je tako, kak smo jih prevedli, Monika, ti jim povej? Dali smo jih v Google Translate iz slovenščine v angliščino in nazaj v slovenščino. Spet z Translateom. Ja. Aha, že vidite, da je besedilo malo čudno, ne?
Kdo bo prvi ugibal? Bosta vidva prva ugibala ali bo Samir prvi ugibal? Bo Pero prevojalc, ker sem jaz. Se pravi, morava midva prebrati in potem vidva morata lepo občuteno prebrati, seveda, točno tak zdeklamira to. Ajde, te pa Samir prvi ugibaj, katero pesem imata Peter in Juli. Moja. Peter, začni. Ti imaš okay, bom probal to čim bolj doživeto. Prosim, ja, se bomo dali muziko zraven. Muzika. Nisi verjel, ne? Da bomo dati. Ti pa poslušaj. Okej. Okay. Bog te živi, Slovenci, lepo, dragoceno cvetje, ko nevesta ni, kadar je naša kri dekle, naj si nov, novo rojenčka, prestrašili se boste sovražnikov. Naj živijo vsi, kdo želi počakati na dan, ja, kam gre sonce. Prepiri sveta bodo pregnani, ja, zemljak, vsi bodo brezplačni, ne hudič, le sosed bo mejnik. Dobro, to je pa jaz mislim, da himna naša, ne? Smo lepo prešerno zmasakrirali s Googlom, ne? Žal mi je, Franci. Ampak se še ni februar, ne? Dobro. Ja. Še imamo zajta do njegovega praznika, tako da ga lahko v grobu nazaj obrnete. Ampak dobro, ugotovil mislim, pa si, ne? Na koncu zadnji stavek mi je malo razbistril. Kaj je račla? Besede so zelo močne, tako da jaz mislim, da tukaj ta zemljak pa... Mislim, da tole ne Google se, ni to Bubblefish. Ajde, Samir, zdaj pa da vidim, Peter je to zelo občuteno prebral, da je močeta vidva znala. Ko je enkrat na parkirišču, je oče počil pneumatiko. Ko je dobila v kremplje, je dobila črnolaso pume. Po 9 mesecih sta se počutila skupaj, da bodočo zvezdo postavijo v Pampers. In ko sem postal del zabavne scene, Tomaž in Zoki sta rekla, da iz mene ne bo nič. A žvižgam na vse parametre in prisegam le na palce. Ko igram polko, zbudim subalpine moške in ugrižim joške od obale do Koroške. To je pa lepi dasa, ne? Pa svaka čast, toto si z naftalina potegnil, pa sem rekel, to te ne odotrobi. A kak si to? Moram reči, da me zadnji vers me je rešil, tele joške do Koroške, ne? Drugače bi se absolutno predal. Z Koroške, ne? Zato sem to gledal v njo, ko sem... Ne, to zmagovalca sta ona dva, ker to je bilo definitivno težje uganiti. Lepi dasa, kjerkoli si, svaka čast, še vedno te poznamo. Monika. Naredi len predahek? Lahko. Enega malega. Aha, super, smo to ugotovili, tako slovensko himno, ki smo jo totalno zmasakrirali, kot tudi lepega daso. Tu pridejo take čudne kombinacije, neko prešerna z lepim daso združiš. Ampak dobro, tudi Samira smo z imperijem, tako da. Monika, povej mi, bo imaš vse pripomočke za našo zadnjo igrico? Vse. Maš, odlično. Ok, zadnja igrica je resnica ali izziv. Famozni bombončki. Zdaj me že sprašujejo, ki so... Ajde, v Milleru se dobijo, če vas zanima. To so iz trgovine za odrasle. Ne, niso. So iz trgovine Miller, ker mi folk piše, kje dobijo te bombončke. Zdaj nisem hotel vsem povedati, ker na koncu jih bo zmanjkalo za nas. Zdaj sem izdal. To, če gre ženo iz resnica ali izjiv, morajo ekstra pošiljko naročiti. A, brez skrbi. Poznamo, kak gre resnica izjiv? Monika, povej jim. Ja, vsak dobi eno vprašanje. Če ga noče odgovoriti, dobi kazen, kar je bombonček. Pomočki so pa različnih okusov, eni so dobri, eni so pa... Povej slabe okuse, kjeri so, po čem ima vse okus? Bruhanje. Aha, sem vedel, da. Ja. Zakaj si tako težko rečete bruhanje? Tudi gostje, ne? Ampak mogoče bote imeli srečo. Kdo bi rad prvi bil na vrsti? Aha, sem mislil še rekel, kdo bi rad prvi bruhal. Ne, ker če bo en temo vsi, ne veš kak je to, to so verižne reakcije. Ko pri zehanju, ne? Bom jaz. Ajde sami. Ok, ja. Povej številko od 1 do 4. Od 1 do 4? Dve in pol. Okay. Dajmo trojko, dajmo trojko. Monika, tako sama zbere, vprašanje se vseeno, kjer si prorečeš na koncu, sem prejšnji odaj videl. Kaj je bila zadnja stvar, ki si jo iskal preko telefona? Kaj je bila zadnja stvar? Zadnja stvar? Ki si jo v Google vtipkal. Ja, trenutno se dogaja sicer eno zelo hudo dogajanje v Albaniji. Ja, potres. Ne? Tako da je bila to v bistvu informacija, katero sem iskal. Koliko ljudi je bilo na zadnje zdaj rešenih. Tako da to je bila zadnja stvar. Dobro, da si si zbral zabavno odajo, zato da smo delili zdaj potrezvo, ali ne. Ej, To je bila zadnja stvar. Čutimo z vami,
vse te katastrofe, pa tako upam, da smo tudi pomagali, tako smo pomagali, ko so bile v Srbiji poplave, ja, pa tako so oni ja. Nam pomagali, ko so bile tu. Tako da to so vse naša brača. No, ti si lepo povedal. Kaj pa je bila zadnja stvar, ki si jo iskal po internetu, pa je imela XXX recimo pred tem? Je bilo kaj takega, kaj ne bi hotel pokazati? Jaz sem malo starejše ženske mamice recimo, ne? Pol, aha, dobro, dobro, jaz sem tudi rad starejše, ni problema, vse mlajši tudi. Ne, vse ni problema, vse ženske so tako ali tako drugače lepše od moških. Vedno pač bile, vedno bodo. Sploh v tem živalskem svetu zareči nekako imamo... Ja, zakaj so vsi samci lepši, pri moških ja, je pa ja. Glih obratno, da so ženske lepše. Dejansko v celotnem živalskem svetu so moški lepši od žensk, samci lepši od samic, ja, ne? Pri nas, pa ne. Je pa totalno obratno, ne. Čeprav mi nismo tako slabi tudi. Ne, ne, nismo. Ne, ne, ne. No, kaj si iskal, da vidim? Iščeš kaj takega? Ja, nečki, takega no, Google je baraba načeloma, ne? Ja, ker tipkaš notri, kaj jaz vem, a samo pa že Asian ass porn. Ne, Google, daj mi tri črke, vsaj razumeš? Ne, predvidevaj po prvi črki, kaj bom iskal, ker če je kdo zraven, zna biti napeto. Ne? Sploh popolnoma brez osnove, ne, to ponovno deluje na Google. V bistvu smo bili malo bolj, bom rekel, nas je malo več šferbec matro, ko smo bili še mlajši. Ne? Ampak takrat, ko smo bili še mlajši, smo imeli dejansko tiste videokasete, ki smo si jih med sabo podali. Res, mi smo to v srednji šoli šli in smo našli tako videokaseto, da najprej nič ni delalo, potem je samo zvok delal in končno smo še na sliko prišli. Samo onih 10 minut, preden smo mi sliko še našli, pa ko je zvok začel, kaj delajo? Glej, kako vzdihujejo, tako da smo na fitnessu. Super, ti ne rajš bombončka, lahko pa probaš enega. Niti slučajno, ne, hvala. Niti slučajno, dobro. Juli, povej mi številko. Od 1 do 4, pa naj bo 4. Ajde. Ok. Si kdaj prevaral partnerja? Partnerko. Hvala. Če smo kdaj prevarali partnerja, bilo kakega, ne. Bilo kako. To si zdaj ne. Moral reči. Tebe kdo prevaral kdaj? Pff, verjetno, ne vem. Nisem bil to je najboljše, da ne vemo. Ne. Se mene so tudi verjetno, samo ja, ne vem. To kot da me niso. Pa bi, mislim, kaj misliš o ljudeh, ki počnejo to recimo? Ker jaz imam tu hudo slabo mnenje o vseh, ki varajo. Ti pri razumeš to, zdaj, se lahko naveličaš. V kakšnem razmerju živijo, ne? Eni imajo... To je to, ne? Eni imajo neke... Kje bi ti naredil mejo, recimo? Odprte veze, razmerja, veze, mislim, mejo. Težko reči, kje je meja, ne? Mm-hmm. Vsak si to po svoje razlaga. Kaj, dva dejta, trije dejti, kdaj veš, da je to človek za tebe, ki bo za tebe in ga ne boš prevaril? Ja, veš kaj, jaz mislim, da mora biti že en žmah, ta prava kemija, ne? Da se zgodi, ne? Pa smo včasih bolj znali najti to kemijo, ne? Zdaj se mi zdi, da nekak digitalno zdaj, te kemije ni, ne? Razvodenelo. In pa precej instant varianta, ne? Ja. Smo ratelj kar hitro domestljivi, če komu ni kaj všeč, se hitro najde samo s parimi kliki nekaj drugega. Ne? To je problem, ker ljudje mislijo, da imajo celo izbiro na svetu. Ne? Ja, si gledaš tudi Facebook, imaš kaj, jaz vem, nekaj... Kako je sami rekel, ne? Ljudje ne znajo nič potrpeti, ne? Pa, nič pa prilagajanje je postala španska last. No, tako je moja babica rekla, ko se kregate, si zapomnite, da nista nikoli ti proti njemu, ampak ti pa on proti problemu skupaj. Ja. Ne? Če bi ljudje se to malo bolj zapomnili, pa ne bi krivde. No, dobro, všeč mi je, da nisi varal. Bombonček pa vseeno poje. Boš prvo? Jaz se rad gledam face, kakje ljudje delajo, zran, če dobijo slabe. Vse ga lahko vunjajo. Pa natoči si vodico, pa splakni pol. Fantastično. Fantastično. Ja, čaki, prvo imajo vsi sladko, veš, koliko vgrizneš njega. Super, gremo še na Petra, da vidimo, kaj smo mu pripravili. Lahko jaz izberem vprašanje. Kumo, vse si ga vedno dozla izbrala, ne, se delo, da nisi. Taka vprašanja, specialna. Če bi postal neviden, kaj bi najprej naredil? Če bi imel to moč, da bi lahko bil neviden. Da jaz vem, da bi kradil. kaj bi pa ti izkoristil? Če bi kradil? Kak bi kradil, recimo? Kak se danes nevidnosti? Ne moram, nevidno se nimaš kaj kradil. Starje, ženska reprezentanca. Garderoba, ne. Samo jaz ne vem, vedno ko... Bi bil, ne, ali pa fizioterapeut. Vedno ko gledam žensko odbojko, zadnjič gledam žensko odbojko, 7 minut nisem gledal, pa je že prišlo do poškodbe gležnja, ne. Mislim, do poškodbe zapestja. No, samo pol sem se vseeno nekako... Mi ga je uspelo spraviti, no, znači. In Peter, povej. Uf, težko vprašanje, kva bi naredil. Ja, zase tu imamo taka težka vprašanja, tako da če ne boš mogel se spomniti hitro, boš kar bombonček pojedel. Kaj bi delal, nekako nevidno? Jaz bi kradil, priznam, ker imam dovolj vsega in če... Mislim, v bistvu je boljš bi bilo, če bi imel kontramoč, ne? Da bi bil viden, pa me ne bilo. Ne? Recimo, tako bi se pokazal, recimo, kjer ne bi hotel biti. Ne? Kaj je tako, od Jezus recimo, ali kaj je tako, enkrat si, enkrat te ni, ali kaj, enkrat si gori v hibernaciji.
Ne, pa vi, ta nevidni plašč, pa to so že kaj delali. Zdaj sem videl eno malo tako kolomi svetlobo, ne? To bi se jaz... Jaz bi tudi kdaj kakšne seje te njihove parlamentarne šov pogledat, ne? Tudi informacije dosti danes pomeni sam dar. Jaz sem po televiziji, ne, gledam, kaj bi te še tja hodil. Ne, to je dobro. Kaj se šele dogaja? Ja, jaz bi bil v onih, ne ono kaj kamera, ne ono, ko se v zadnjih klopeh menijo, tisto bi jaz bil muha na zidu, tam se zakoni sklepajo, ne tisto, kaj glasujejo na koncu. Jaz mislim, da si se zaslužil. Ne, jaz mislim tudi, ker me zanima. Te zanima, ne? Ne, ja. To so taki Harry Potterjevski, ja? Ja, se to. Juli, ti si dobo sladkega, vidim, da nisi nič kaj dosti. Sem top. Bom pa še kakšnega povdaj. Bolj še kakšnega probal? Ne, nekaj še moraš. Ja, super, jaz pa mislim, smo določili pol zmagovalca, mislim, da je bil Samir, ne? Samir je bil, tako Samir je bil zmagovalec, tako da Samir je zmagovalci povejo vic v kamero na zadnjo, lahko si izbereš. Boš povedal enega od prej, ki si ga že, lahko pa, ker si zmagovalec, ti zaupam in lahko novega si izbereš za zadnjega. Tako lepo gre sem, pa tja. No, pride Indijanc na upravno enoto, ne, in spremeniti svoje ime, ne? In seveda ga praša tista, ja, zakaj bi pa to naredil, ne? Prav, a predolgo ime imam, ne? Pa pravi, ja, kakšno ime pa imate? Strela med dvemi gorami zadela bika, bika, bik pade, bik umre. Pa ga ona gleda, pa dober, in kako bi se radi pač klicali zdaj? Take imena rabimo, bolj ko pa Monike pa Tinete, je tak? Ja, res je. Jaz bi dal, če... Samo jaz imam dvojčice, pa se nisem spomnil, da bi ima dal isto ime, ne? Ker en moj kolega ima dvojčka, pa je ima dal isto ime. Kako te to je? Kako je to? Ker si zadelan, mila, zaderem Miran, prinesi mi pivo. Evo, dva pira. Super, najlepša hvala, da ste bili z nami ponovno. Vikend je še vedno, tako da se lahko zabavamo še naprej. Mi pa se poslavljamo. Uživajte. Čau, čau. Čau.